mislim, da so Multiball, recimo, največji band, ko je klub, največji klubski band. Oni so špilali po festivalih za več tavžen ljudi, kar smo mi mogoče dvakrat naredili v celi svoji karieri. Oni so imeli cele turneje, ko so špilali okrog. Ne? Pa še DIY band so. Ne? In v bistvu jih tukaj pravzaprav sploh ne poznamo tak, ko bi jih mogli. Ne? Evo, jaz sem Gregor od Multiball, kitarist, pevc, band Hitler, tako mi pravijo drugače tudi. Tule smo zdaj v našem placu, kjer vadimo že mislim, da je 12 let. A drugače pa band obstaja od leta 2001. To je torej letos 15 let. In še vedno obstajamo. V 2001 smo nastali, kako smo sploh nastali. Prej smo igrali si po nekih bendih, vseh mogočih, različnih. Ena scena je bila v Celju, ena scena je bila v Žalcu, ena je bila v Laške, pa v Ljubljani in tako naprej. Skratka, malo smo se lovili razni hardcore bendi, razni punk bendi, rock bendi. Smo pač po nekem čudnem naključju, en band Riot je bil hardcore band iz Celja, Riot, kjer sva jaz pa Bobnar, Rate in Jan igrala. In pa sva poiskala te najbližje prijatelje, kdo je kje znal igrati. Eni tudi niso znali igrati, smo se naučili par komadov. Miha Peperko, Matej Bučar, pa Miha Bojevič, to je pol ta klasična prva zasedba, ko smo bili in smo imeli tudi prva dva koncerta. Klub je bil tist plac, kamor smo zahajali, tam smo videli prve bende, kak igrajo, tam smo se potem nekako poskušali tudi not uvaliti, da bi mi igrali. Še se čujemo? Vse. Skratka, ta prvi koncert v klubu nam je dal ena taka krila, zato ko mi smo znali sam 6 komadov odigrati, pa smo v bistvu ponovili vseh 6 komadov še enkrat. Naroda je bilo veliko in ogromno in poln, tako da smo začeli. Ne moramo se čisto definirati, kje smo. Neki med punk rockom pa rockom, se pravi nek punk rock ali rock, ne vemo. Skratka, vse bazira na tem, odvisno, kako se pol mi počutimo, tako tudi naredimo. Ko melodija nare spet ta isti ton in naš ritem se kako hoče vse povsod. To je bilo že od začetka. No, plani so bili zelo ambiciozni, zato smo tudi veliko člane menjali, tako da Perko, Bučar, Bojevič, Timi, Adija, bivšega od Rajot, Anžeta, Anže Završnik, Enco, Goran, ki je še kar z nami, Miha Zagozda, Aleš Pišote, ko je Matej, ko smo čini. Cel je zelo specifično, ne, mesto. Ko smo mi začenjali, mi smo imeli res support, mi smo imeli takrat eno celo generacijo, recimo mlajšo kot sem jaz sem 80-letnik, ne, in bili, recimo, z moje generacije je bilo zelo malo ljudi takih, ko so dejansko hodili na te naše koncerte. Ena generacija, pa malo kasneje, bom rekel, tam tisti letniki, tam 82, do 85, do 86, to, teh je bilo pa res veliko, ne. In tu smo imeli res fajni bazen ljudi, ki so dejansko hodili po naših koncertih po Sloveniji. Ali so šli z nami, ali so se sami pripeljali, ne. To so bili frendi, to so bili taki, ko smo se družili, veš. Drugače pa je bilo ful nekih povezav, ne, s tem bendom, ni bila samo muzika, ne. Dejstvo je, da tu okrog kluba, okrog tega trikotnika, ne vem, Tanko Učiri, Špital, neki časa Metropol, zdaj je Zlata jama, ne, po zaprtju kluba, smo se kar dosti družili in nekako mi smo bili vedno del te neke umetniške četrti.
In mi smo bili skozi v sredini. Ne? In potem pač dejansko tist preskok, ki bi ga recimo, ne, da bi naredil ne vem, nek vseslovenski band ali karkoli, mi nismo bili nikoli za to. Niti naša muzika ni bila za to, niti dejansko naš koncept nekako ne paše v ta slovenski prostor. V slovenski nič bat, tole je na našem odru Multiball in There She Stands. Ja, odvisno, tako malo, tako malo. Ja, avtorski, ja, inspiracija. Lej, to se tak vidi po platah, ne. Prva plata besedila tak, ne. Je že kak preblisko mes bil, da je bilo fajn, ne. Ampak ti si še bilo zelo tinejdžersko. En komad downtown party, kak smo se vozili po celo, pa gledali babe, kakve tangice nosijo, pa take stvari. Tako da, recimo, At Last govori o tem, kak se mučimo, da bomo končno posneli to prvo plato. Journey je bil pa že bolj malo na nivoje besedila, predvsem, bom rekel, malo glede na to, kaj se je dogajalo takrat z sceno, ko je počas že začela hirati. Ne. Tate zadnja je pa zelo tako malo bolj šarf. Ne. Je pa o pasivi slovenskega naroda, kak nam servirajo vse, praktično mi nas pa boli kurat za vse. Ne. Smo se dosti spremenili v teh letih. Naša muzika zdaj iz tistega, bom rekel, čist mogoče melodičnega kalifornijskega punk roka, pop punka, je šla malo bolj v rockčino, je šla malo bolj v nek mix med hard rockom pa med punkom, ne. Veš pa komado je pa na lagru tako, da imamo za ne tri plate še materijala. Že zdaj, le. Sam se moramo mi zmeniti, ne. Cajt je največji problem pri nas, trenutno. Ker je vsega druga veliko.